Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji Optim Trader. Danes je sreda 23. september. Dejansko trgovanje z izvedenimi finančnimi instrumenti je tvegane narave in ni primerno za vsakega vlagatelja. In to še morda nost je dobro poudariti v teh zadnjih dneh, ko so trgi še izdatneje volatilni. Skratka, smo priča v tem zadnjih dveh, treh dneh kar velike volatilnosti na trgu. Ampak lahko rečem, da morda je ta zadeva botrovala predvsem okrog določenih negotovosti, predvsem z vidika Volkswagna in potem posledično to vrglo nekako negativno luč na celotni avtomobilski sektor, ki bo v prihodnjih dneh zelo podrobno gledom. Morda bomo se te točke malo dotaknili kasneje. V večini pa je tudi ta dogodek, ki je vplival na samo dogajanje z vidika Feda v obrestnih merah, dal negativne signale na trg. Čeprav morda, jaz menim, saj glede na tehnično plat, so to izkoristili dodatno še za ta parec, ki ga vidimo tukaj pri indeksu DAX-u. Ta trikotnik je prebit bil navzdol in ni sicer uspel na vzgor je dejansko samo potrdil ta domneva o nadaljem pritisku za palec. Preboj je bil narejen tudi pri 9750. Tukaj tečaj nekako testira skoraj iste nivoje, kot jih je imel v tisti špički. Ampak pomembno je, da okoliko lahko računamo neko stabilizacijo ali pa nekako spet umirite v samih trgu, je pomembno, da indeks DAX pride tukaj nazaj na 9790 indeksnih točk. Se bo to zgodilo, imamo tukaj lepo raven rasti ponovno odbito na vzgor v primeru, da bo recimo samo testiral na tej točki recimo to odporo in potem se ponovno začel zniževati, lahko predvidimo, da bo prišel na testiranje naslednjih podpornih nivojev nekje na 9060, recimo okrog 9100 indeksnih točk. Skratka, zdaj, če gledamo iz tega, z te ravni je to dobrih 5 ali pa slabih 5% paca, ki sicer ni tako neverjetna, glede na to, da smo včeraj videli 3,8% parec indeksa DAX-a. In zato je dobro biti še posebej oprezen. Definitivno to po drugi strani ponuja dodatne nove priložnosti za nakupe, ampak definitivno je to tudi znak morda za nadaljnji podajoči pritisk. Seveda, danes sicer poslovni rezultati ali pa makroekonomski rezultati niso bili slabi, predvsem v Evropi, za Nemčijo in Veliko Britanijo, ampak ne glede na to je sentiment sredaj na trgu zelo, zelo nervozen, lahko temu tako rečemo. In tudi vidimo, kako se bojo trgi odzvali po odprtju Amerike. Včeraj sicer ni bilo nekako čutiti nekega pozitivnega vzdušja, so trgi še dodatno spremenili oziroma nekako pritiskali na palec samih vrednosti tečajev in to je tudi lahko breme pri indeksu Nasdaqu, ki je prebil ta naraščajoči trend. Se pravi, ni vzdržal tega rastočega trenda, predvsem tudi po tisti objavi Feda v prejšnjem tednu. Nekako vse bolj se zdi, da na to, da niso dvignili obrestno mero, vpliva na negativno na same trge in se lahko tudi v naslednjih še to poglobi oziroma nekako pride v nadaljnje padce. Zato je dobro biti vseeno previden in temu primerno imeti že vnaprej določene, mora biti izstopne točke. Tukaj pri nas, da ko lahko računamo tudi vse do 4200 indeksnih točk. Tudi iz te točke, kot je včeraj zaključil, je to lahko tudi dober odstotek in 1,2 odstotka, kar ni nekaj drastičnega. Če bo tečaj tudi prebil te vrednosti, se lahko v skrajnem primeru ponovno znajdemo na 4050 indeksnih točkah. Sicer to razmere med DAX-om in ameriškim indeksi tudi povzroča padec vrednosti evra napram dolarju, se pravi je nekako vrednost samega DAX-a močneje, zdrsne pa dobro tudi posledično zaradi samega Volkswagena, ampak nasplošno vidimo tudi, da je ta učinek posledično tudi same zaradi padca vrednosti evra, ki v primeru, da bo prebil tudi ta naraščajoči trend, ki ga imam tukaj notri izrisanega, bo šel ne samo pod 1,10, ampak oziroma, ne bo šel samo do 1,10, ampak tudi pod 1,10 dolarja za evro in to je lahko kar močna spodbuda za pritisk, za podajoči pritisk na tej vrednosti. No, zdaj,
Če se dotaknemo malo še cene nafte, ki sicer je v močni volatilnosti, vendar če gledamo iz tega stališča, se je zdaj oblikovala neka dodatna točka, pa dodaten trikotnik iz te ravni, se pravi, tega bomo kar izbrisali iz tukaj ven in tukaj vidimo praktično, da je tečaj iz tega šel ven, ampak je oblikoval nekako dodaten trikotnik, ki išče nekako neko podporo za preboj te vrednosti. Nekako obratno, kot je imel to indeks DAX, je tukaj trikotnik, ki je v naraščajočem trendu, se pravi, preboj bi imel pozitivni učinek, tudi rasel do 50 ali pa 51 dolarjev za sod te nafte. Skratka, je tudi lahko tukaj tudi pozitivni učinek za naprej. Če se dotaknem sedaj še malo evropskih delnic, se pravčujem, je tukaj predvsem zaznati zelo močno korelacijo, predvsem to še izrazite velja za delnico Deutsche Bank, je tečaj kar močno znižal svojo vrednost in jaz mislim, da vseeno tečaj Deutsche Bank ne bo šel po 23,6, kjer ima tudi najnižjo raven od leta 2009, ko je testiral ob zlomu borznih trgov ta nivo. In je kar močen suport, tako da tudi na tej točki, kakorkoli gledano, je zelo zanimiv nakup te delnice oziroma te banke. Definitivno je nekako korelacijsko identična raven, tudi tukaj lahko gledamo recimo ta padajoč trend, nekako stranski trend oziroma ta zastavica, preboj tega in potem pritisk na palec. Tukaj ima še recimo dobrih 3,8% potencial zniževanje svoje vrednosti, recimo dejansko, da testira tole ramen, ampak menim, da dosti pod te ravni tečaj tudi ne bo šel. Skratka, je na tej točki tudi Deutsche Bank zanimiv prav gotovo za sam nakup. No, če si pogledamo tudi druge delnice, recimo, kot sem že izpostavil, tudi Volkswagen, kjer ga je morda bolj relevantno pogledati na kakšnem daljšem grafikonu, pa rečemo, damo petletni grafikon, se pravi za petletno obdobje, ki ima tudi lažje izhodišče, tole vidno, ker je tečaj toliko močno zdrsnil in sicer od letošnjega aprila je tečaj izgubil dobrih 63% vrednosti in to je dejansko pretirana narava in če gledamo samo ta vidik najnižje točke 41% vrednosti v tem tednu, se pravi po aferi, ki je bila objavljena in to morda trenutno malo pretirane rave, prometi so bili izredni, tudi posledično kupi na teh nivojih in danes je tečaj delnica tudi 3% v plusu, pomeni tudi, da je nadpovprečen promet, tudi to, če pogledamo. Tukaj bomo videli, praktično, če dodam samo velikost prometa, tudi vidimo tukaj, ne, da je v zadnjih dveh dneh bil ta izjemno, izjemno velik. In, če dam to na dnevni graf, bomo videli praktično 20 milijonov delnic, čez skoraj 20 milijonov delnic na dnevni ravni, ne. In če to pomnožite z vrednostjo, bodo vidite potem vrednost prometa na dnevni ravni. Tudi danes je nadpovprečen promet, ki pa sem temelji na nakupih in to je dobro za stabilizacijo le tega. Seveda, odločitev in do končnega epiloga te stvari bo prišlo recimo v kasnejši fazi, vendar mislim, da je že v tej fazi pretirane rave vključen ta kazen v višini 18 milijard dolarjev, ki mora biti k podjetju grozi, ampak tudi vprašanje, če bo sploh v tej višini dejansko realizirana. Bolj bojazen je to, da lahko to vse vpliva tudi na druge, druga, se pravi druge avtomobilske sektorje, oziroma avtomobilske podjetja v istem sektorju. Med drugim tudi Porsche, sicer ki je pod okriljem Volkswagna je utrpel enako škodo, čeprav tukaj ni bilo najdenih podobnih ugotovitev, ampak je samo na vse na osnovi domneve, ampak je kjer je pod okriljem Volkswagen bolj doletelo to recimo tudi na poslovne rezultate Porschejo posledično. Vendar je dejstvo, da je tečaj praktično testiral nivoje iz, recimo tukaj lahko pogledamo leta 2012, se pravi na takih nivojih tečaj je bil september 2012. Menim, da tudi poslovanje takrat in sedaj je drugačno in tudi glede na samo realizacijo delnice na teh nivojih ne odraža realne vrednosti. Tako da, to je definitivno priložnost za morebitne nakupe.
da pa ne bi preveč bili usmerjeni v to, tukaj dejansko je mala verjetnost, da zgrešite, ampak gledamo tudi ostale delnice iz indeksa DAX-a, tudi BASF je na zelo močni podpori, tukaj okrog 65 evrov z delnico, sicer res, da je skrajni nivo okrog 62,3, vendar tudi tukaj imamo močan parajoči trend, ki se bo prav to tudi testiral v prihodnjih dnevih in sam sem mnenja, delnice BASF je tem trenutku pretirano razprodana in to je tudi do neke mere priložen za nakupem, kjer verjamem, da se bodo tečaji delnic gibali više kot sedaj ob koncu samega leta. No, če prej sedlamo malo še na ameriški del trga, tudi Tesla, sicer kjeva v domovinskem sektoru, vendar pa vsem drug značaj goriva ne? In to ni nekako okrozilo njihove delnice in tudi v prihodnje verjetno ne bo, je praktično tukaj okrog 260 ustvaril neko umiritev. Glede na same trge se delnica izjemno dobro drži in tudi tukaj je sam pazljivost preboja pod $255, če se bo to zgodilo, smo najverjetno tudi pod pritiskom še lahko niže in s tem posledično lahko tudi tvegamo ponovni parec, zato dobro biti pozoren in tukaj recimo raje realizirati, če prije pod te vrednosti primerov na 260 oziroma 262 detančne, če se tukaj zaključi tečaj, pa je to dobra raven za naprej nadaljno rast te delnice. Zaenkrat zgleda zelo stabilno, kar se tiče samih trgov. Mogoče je malo drugače, malo bolj volatilna je delnica SolarCity z enakim lastnikom, ki pa je včeraj proti koncu trgovanje, kar pridobivala na vrednosti, tudi povečala se je število na kupo in to daje tudi dobro izhodišče. In pomembno je samo, da se ohrani vrednost nad $46 in če se bo tudi zgodilo, se tukaj obete lahko dobro ali pa rast nazaj na okrog $52, kar je tista tudi naša cena. Kratkoročno preboj te vrednosti pa nam obeta lahko tudi nadaljno rast. Skoraj, jaz bi vseeno bil zelo strpen zaenkrat brez kakršnekoli panike. Tudi danes so tečaji recimo rahlo v plusih, vendar menim, da je ključno bo odprtje tudi ameriških trgov. No, po drugi strani Mobileye, ki je vezan na samo dogajanje tudi rečemo lahko avtomobilskega sektorja, ki seveda bo sledično je vlagatelj največji njihov. Ne? In tudi ta del je nekoliko ogrozil, lahko posledično tudi zaradi tega, da bo investicije v to vrstne storitve se zmanjšale. To sicer je samo špekulacija, trenutno, ampak je nekako znotraj tega kanala še zmeraj znižal svojo vrednost. Tako da, če se bo recimo pritisk padajoči nadaljeval, lahko se tudi zgodi, da bo delnica prišla ponovno tukaj nekje okrog $44. Preboj recimo tega kanala in tudi recimo tečaja, koliko bi prišel nad 48,6, oziroma recimo, da zaključi nad $47 za delnico, je to dobra podlaga za nadaljno rast. Zaenkrat je tečaj v naraščočem trendu, ima stranski trend, preboj tega je dobro izhodišče za nadaljevanje rastočega trenda pri tej delnici. Tudi Amgen, bilo tehnološko podjetje, ki v tej fazi je tudi testiralo to zelo močno podporo okrog $143 za delnico. Zdaj, sicer res, da ima tak prelomen značaj, včeraj je recimo tudi povečano število nakupov ob zaključku, vendar, kolikor se dejansko stabilizira tudi danes delnica nad vrednostjo 143,82, da ne bo pretežno za razprodajo, ima tudi ta delnica dobro izhodišče za nadaljno rast. Res pa je, da je tečaj prebil ta naraščajoči trend, ker ne kaže sicer najboljše stanje za naprej in temu posledično lahko tudi pomeni preboj te vrednosti parec vse do $128 za delnice. Tako da, zato, če je resno tukaj v nakup, imate zelo lep lahko potencial, da tečaj testira ponovno te vrhove, tukaj je tam okrog 155, kar je recimo 6,5% kratkoročne rasti, samo stop loss postavljate recimo tam okrog $142, v primeru preboja, če se bo zaključil tečaj pod temi vrednostmi, je to definitivno slabo izhodišče za naprej. Tudi recimo za zaključek Amazon, ki je gre za kar izjemno dobro, recimo delnico, je včeraj tudi bil podvržen recimo negativnemu izhodišču samih trgov. Vendar, če pogledamo
delnico iz vidika preboja tega trikotnika in kar dobrih rezultatov, ki obetajo na 21. avgusta, ima ta delnica tudi rezultate, je te v tej naraščajoči redno lahko še v bistvu zapolni tole raven tam nekje do 580 dolarjev do same objave. To je recimo tudi tam nekje 8-9% do recimo v roku enega meseca lahko v primeru, da se bo tudi trg stabilizirali, ta delnica lahko obeta tole rast. Tako da tole toliko za enkrat za mojo strani. Upam, da kakšnih večjih pretresov ne bomo deležni danes na trgu. Želim vam prijeten preostanek dneva in lep pozdrav ponovno do naslednjič. Na svidenje.